Dober večer. Predstavniški dom ameriškega kongresa je po podaljšani razpravi potrdil ustavno obtožbo predsednika ZDA Donalda Trumpa, ki ga tako imenovani impeachment bremeni zlorabe politične oblasti v osebno korist. Potrjeni sta bili obe točki obtožnice, da je predsednik izrabil moč oblasti in da je oviral kongres. Glasovanje je potekalo po izrazito strankarski liniji. Vsi demokratski predstavniki so glasovali za obtožbo, vsi republikanci pa proti. O okoliščinah impeachmenta in morebitnih političnih posledicah v ZDA danes z dolgoletnim diplomatom in strokovnjakom za ameriške zadeve Vladimirjem Kolmaničem. Najprej pa prispevek, ki ga je pripravil kolega Janez Hočevar. Poglejmo. Znano je, da ameriški predsednik Donald Trump nima dlake na jeziku in se ne boji dolgega in ostrega boja. Oboje je dokazal, ko je nagovoril zbrane podpornike na političnem shodu v Michiganu, med tem, ko so demokrati v istem trenutku v kongresu izglasovali poziv kot poklicu z oblasti svojega najvišjega političnega predstavnika. Pri manevru demokratov gre zgolj za odvračanje pozornosti, saj demokratska stranka nima nobenega kandidata za predsedniške volitve, ki bi se lahko kosal s Trumpom. Zato, ker ustvarjamo delovna mesta in se borimo za delavce v Michiganu ter dosegamo nikoli poprej videne številke, to so neverjetne zmage za ameriški narod. Vse to pa radikalna levica v kongresu gleda s sovraštvom, zavistjo in besom. Saj sami vidite, kaj se dogaja. Ti ljudje so nori. Poudaril je tudi, da pomeni postopek demokratske stranke prezir do volje ameriškega volivca. Sicer je to tretja ustavna obtožba v ameriški politični zgodovini. Pred Trumpom so obtožili tudi Andrewa Johnsona v 19. stoletju, kakor tudi Billa Clintona leta 1998. Po 10-urni razpravi so demokrati, ki imajo v kongresu večino, ustavno obtožbo le izglasovali. Celoten postopek se sedaj sili v senat, kjer je situacija obrnjena. Že od vsega začetka so me poskušali obtožiti. Še preden sem se podal na predsedniške volitve. Če se spomnite, sem takoj dobil prednost pred demokrati in na prvem mestu ostal vse do zdaj. Radikalni demokrati predsedniku očitajo domnevno zlorabo oblasti, saj naj bi v zameno za vojaško pomoč pritiskal na ukrajinskega predsednika Volodimirja Zelenskega, naj odpre preiskavo o več kot neetičnih dejavnostih Hunterja Bidna, sina nekdanjega podpredsednika Joea Bidna v času, ko je bil zaposlen v ukrajinskem energetskem podjetju Burisma. Prav tako naj bi Trump oviral kongresno preiskavo v zvezi s tem. A demokrati niso bili najbolj navdušeni, saj celo transkript pogovora med Zelenskim in Trumpom slednjega opravil krivde. Na to so šli tako daleč, da so celo ponaredili prepis pogovora, da so lahko preko medijev širili svoje laži. Surovi so. To so najbolj okrutni ljudje. Republikanci niso tako zlobni, kot so oni. Vendar bi zaradi te sramote tudi sami postali takšni. Druga stvar, vedno držijo skupaj. Sedaj si pa mislite, trije demokrati so prestopili k nam, nihče od naših pa ni šel k njim. To je nepojemljivo. Politični analitiki so enoglasni, da bo senat Trumpa oprostil obeh obtožb, ter da mu demokrati delajo uslugo, saj je sam postopek med Američani sprožil val neodobravanja. To bo Trumpu tudi pomagalo, da se bo na predsedniških volitvah prihodnje leto otresel demokratskega protikandidata, ki bo po vsej verjetnosti prav Joe Biden. Za obtožbo o domnevni zlorabi oblasti je glasovalo vseh 230 demokratov, republikanci so bili proti. Za oviranje preiskave pa so trije demokratski kongresniki glasovali skupaj s svojimi republikanskimi kolegi. Tako je večmesečno zaslišanje prič pred kongresnimi odbori nazorno pokazalo, da so obtožbe demokratske stranke osnovane na kupu laži in na zgolj političnih, ne pa kazenskih predpostavkah. Vladimir Kolmanič, dober večer. Dober večer. Videla sva, kako so poročeni mediji, da je šlo za izrazito strankarsko glasovanje, ampak ni bilo vendarle čisto tako. Za potrditev zlorabe oblasti je glasovalo 229 demokratov in neodvisni kongresnik Justin Amash, ki je bil prej republikanec. Pa vendarle, demokratska predsedniška kandidatka Tulsi Gabbard je glasovala kot prisotna, sta pa k republikancem prestopila dva demokrata. Drži. Jaz bi rekel, da to je, rezultat je pričakovan, glede na to, da imajo demokrati takšno večino v
v predstavniškem domu. Je pa presenečen oziroma pomembno sporočilo ravno to. Republikanci so pokazali veliko enotnost, poenotenost praktično, nihče ni glasoval nasprotno. Čeravno so si mnogi prizadevali, da bi jih nekako razbili in apelirali na posamezne poslance, da pač upoštevajo recimo svojo vest in nekaj vse in da se pač pridruži demokratom v obsodbi predsednika Trumpa, to seveda jim ni uspelo. Drugo seveda signifikanten element je pa tukaj ta, da so vendarle skupno trije demokratski poslanci glasovali proti in da se Tulsi Gabbard, to je ena od predsedniških kandidatov demokratov, vzdržala, ne, samo naznačila svojo prisotnost. To je pa zelo pomembno sporočilo, da se pač demokrati vendarle, to je njihov tabor, ni tako enoten, da se krha. Ozadje tega je to, da ti republikanski kongresniki so bili izvoljeni v okrožjih z močno sicer republikansko, bi rekel, klimo, nekako proti presenečenju in seveda se zdaj ne želijo ogroziti svoje pozicije, svojih možnosti na prihodnjih volitvah. No, eden od teh je pa Van Newt, recimo iz New Jersey, je pa tudi že napovedal, da bo prestopil iz demokratske v republikansko stranko. Gospod Kolmanič, Donald Trump je postal šele tretji predsednik v zgodovini Združenih držav Amerike, ki se zdaj sooča s tako imenovanim impeachmentom. Kongres doslej ni odstavil še nobenega predsednika, to moram povedati, če se spomniva, dvakrat se je to zgodilo, prvič davnega leta 1868, takrat demokrat Andrew Johnson, pa leta 1998 jasno Bill Clinton. Yeah. No, je pa tudi republikanec Richard Nixon se soočal s nameni oziroma nekako z grožnjami, da se bo impeachment zgodil, pa je sam odstopil z položaja. Ne? Kako se recimo ta impeachment zoper Donalda Trumpa razlikuje od teh prejšnjih primerov? Mislim, da se razlikuje od vseh praktično. Ne? Prvi, ki je bil Andrew Johnson, recimo, mislim, da je samo, da niti ni bil izglasovan v predstavniškem domu potem. Andrew Johnson je nasledil umorjenega predsednika Lincolna. Ne? Kot podpredsednik je najprej bil v funkciji, potem postal predsednik in seveda bila so nesoglasja. Tudi, ker on je bil demokrat, ne? Za razliko od Lincolna, ki je bil republikanec. In seveda tam so okoliščine bile popolnoma druge. Ne? To je bilo po koncu državljanske vojne in bi težko primerjali. Torej, Clintonov je seveda podoben v tem, da je bil deležen ogromne medijske pozornosti, seveda, ker pač med tem se je marsikaj zgodilo na medijskem področju, vendar so pa očitki Clintonov bili zelo, bi rekel, argumentirani in tudi jih je bilo kar nekaj več z dokazi, s pričami in tako naprej. Tukaj, kot vidimo, so ta dva člena obtožnice zelo bi rekel, ohlapna. Ja, ne spomnimo gledalke in gledalce, gre za obtožbi, da je predsednik ki zrabil moč oblasti in da je oviral kongres. Tako. To je zelo ohlapno, zelo abstraktno. Ne? Tam so tiste štiri elementi v grobem povedani, ne, kaj bi naj lahko privedlo do ustavne obtožbe. To je, kot so si to zamislili ustanovni očetje ameriške države v prvi ustavi. In seveda gre za veleizdajo, razumemo, ali odkrito podkupovanje in tako naprej. Zdaj potem drugi dve, recimo, pa razne kršitve ali prekrške je pa že precej težje, ne, dokazljivo in tudi obtožba kot taka je dosti bolj na trhlih nogah, bi rekel. Ne. Zato seveda tudi niso prepričani. No, zdaj, če uporabimo torej, ravno ta ključen element, ko sem omenil, Nixona. Nixon, vemo, afera Watergate, kaj je sprožil in tako naprej, to je prikrivanje dejstev, laganje, kongresu, javnosti in tako naprej. To je in v tistem primeru, kaj je ključna razlika med takratno situacijo in sedanjo, to je leta 1974, ne, ko je tole, da republikanci niso podpirali svojega predsednika. Videli so, da je tam bilo tisto res kaznivo dejanje, če smo že pri tem, ki ga je storil. Ne? To je nek hud prekršek, če smo že pri tem. Ne? Medtem, ko sedaj smo videli, da stojijo republikanci unisono, tako je kot za svojim predsednikom, in ga podpirajo in ga bodo tudi naprej. Oni nimajo rezervnega scenarija za volitve 2020. Ni nobenega resnega proti kandidata. Ne? In Trump je zelo uspešen na mnogih področjih, se mogoče še potem, kaj podrejo, gospodarstvo in se ostali. Tako da oni imajo edino Trumpa kot edinega kandidata za volitve 2020 in seveda se ne bodo zdaj žagali veje, na kateri sedijo. No in to je ključna razlika med primerom Nixon in primerom Trump. Ne?
Gospod Kolmanič, težko bi se izognila občutku, da slovenski mainstream mediji kar podpirajo ta impeachment, pa vendarle v razpravah o predsednikovem odpoklicu, citiram, so ameriški demokrati omenjali problematične pomilostitve, zlorabo državljanskih pravic, neprimerno preusmerjanje javnih financ, pa nedostojne prepire, pa če omenjiva še stalno zavajanje javnosti, izkoriščanje predsednikovega položaja za osebno bogatenje. Zdaj, nekdani slovenski zunani minister, prvi slovenski zunani minister, dr. Dimitrij Rupel, je povedal, da je bilo takšnih podobnih prestopkov v zgodovini slovenske politike ogromno, sploh v zadnjem desetletju. To je apsolutno tudi, ne? Pa tudi v ameriški, če se ne. To je to, kar je zdaj tu vse navedeno, je, pravzaprav ne sodi nič v okvir te obtožnice. Ne? To so recimo lahko neki majhni prestopki in tako naprej. Seveda pa pri nas je še dosti več tega, pa nikoli niso bili sproženi podobni postopki. Prebral sem ta članek dr. Rupla, ki ga izjemno cenim, seveda in sem prepričan, da je tudi naredil največ za slovensko državo, odličen poznavalec razmer v ZDA, nekaj časa sem tudi sodeloval z njim na veleposlaništvu leta 2000, tako da je zelo, zelo tehten članek, jaz upam, da ga bo čim večji auditorij tudi prebral in to odnesel nekakšna sporočila iz tega. Bilo je zelo zanimivo, kako je odreagiral sam ameriški predsednik Donald Trump, ki je stopil pred podpornike v Michiganu, ne, in jim dejal, da ga ekstremna levica v kongresu napada, medtem ko on ustvarja nove zaposlitve. Je šlo za predsednikov šov, kako ste dojeli njegovo reakcijo, je bila pametna ta poteza. Glejte, jaz od začetka spremljal, od prvega dne sem spremljal v Ameriki v živo kot namestnik veleposlanika Trumpove nastope in seveda sem bil takrat presenečen, da blago rečem, ne, presenečen, mogoče so šokiran na njegovem. Zdaj smo se navadili, to je njegov šov. Ne, on je, to sem že večkrat povedal, zelo izkušen na področju dela medije. On je vodil enega najbolj gledanih resničnostnih šovov, Apprentice, ne, 15 let, skratka. In deluje tudi kot, recimo, medijska osebnost. On s tem je tudi zmagal. To je jasno, on je šov. V istem času je organiziral ta velik shod. On ima rad, uživa v teh velikih shodih. Ima po več 10,000 ljudi na stadionih, recimo. In seveda je naredil to kot kontrapunkt temu dogajanju v kongresu, je istočasno, v isti uri, začel svoj veliki šov, seveda z absolutnim napadom. Torej, zdaj, če gledamo skozi oči, recimo, konvencionalnih politikov, tudi nas kot diplomatov, ne, je seveda, bi to bilo kontraproduktivno za veliko večino politikov, njegovi nastopi od samega začetka. Ne, njemu ne. Njemu to očitno koristi in se drži pravi, berem tudi, recimo, v naslovnici enega od nemške revije, bilo par dni nazaj, da je to praktično nedotakljiv, ne, s tem svojim nastopanjem, kakršnokoli že je, je mu to uspeva. In seveda on spet igra na to karto, sebe bo prikazal kot žrtev, ne, in s tem on itak svojo bazo zdržuje ves čas. Kar je pa zelo zanimivo, je pa naslednje. Vse javnomnenjske raziskave v zadnjih recimo dveh tednih, ki je ameriške, kažejo na to, da se podpora impeachmentu niža ves čas in je pod 50%. In kar je zelo pomembno, zelo pomembno je to, da pri neodvisnih, neopredeljenih volivcih je ta še posebno nizka. Ne? To je lahko odločilno na volitvah. Ja, in ravno dobro istočnico ste dali. Na predvečer ustavne obtožbe so po vsej državi potekale demonstracije v prid odstavitve predsednika Trumpa. Ljudje so se zbirali na javnih mestih, nosili transparente z gesli v obrambo ustave, ampak vendarle tudi takole malce sramežljivo mediji priznavajo, ni šlo za zelo množične demonstracije. Točno to. Ne? To je, jaz, ko gledam te poročaje naših medijev, moram povedati, da težko prenašam to. Ne? Jaz sem vendarle preživel v ZDA v prvi bojni liniji 4 leta in se sodeloval desetin tovrstnih dogodkov. Spremljal volitve od prvega dne, bil na konvenciji republikancev v Clevelandu, bil na samih volitvah, ne, novembra, 12 volišč sem obiskal in tako naprej, napisal na desetine depeš. Torej, in imel virov na desetine različnih virov. Ne? In ko pač to poslušam, to omejeno poročanje recimo teh naših dopisnikov, to je grozljivo. Moram grozljivo. Tako enostransko, zavajajoče, da ni čudno, da upada zaupanje v te tako na mainstream medije v Ameriki katastrofalno upadlo, ne? Pri nas pa tudi. Ne? Tako da jaz se absolutno ne morem strinjati s tako enostranskimi ocenami, ne? Ker če mi vzamem, kot sem prej rekel, večina medijev, to je spet
ravno dva dni nazaj je USA Today, to je vseameriški časnik, medij, ki ni posebej naklonjen Trumpu, to je dokaj neutralen, bi rekel, je objavil anketo, zadnjo anketo, v kateri je prvič Trump bi premagal v direktnem soočenju vse štiri vodilne demokratske kandidate. To je dva dni nazaj ta anketa objavljena. To je Trumpo raste popularnost s tem, da bo se predstavil kot žrtev. Zdaj, oziroma že izpajala kot žrtev in točno to, ko ste rekel, on ima odlične gospodarske rezultate. Ravno zdaj, po objavi uradnih podatkov novembra o številu novih zaposlenosti, 266 tisoč novih delovnih mest je bilo ustvarjenih, samo novembra, torej je bilo paralelno objavljeno, da je brezposelnost dosegla najnižjo raven v 50 letih. Ne, kaj hočete lepšega? 3,5 milijona novih delovnih mest. Vrednosti na borzo so porasle, Dow Jones indeks je porasel 54% v Trumpovem mandatu. Danes ravno berem, 76% vprašanih poslovnežev, investitorjev napoveduje zmago Trumpa 2020. To je, on ima odlične gospodarske rezultate, ne, na te, in cirkup drugi, recimo, ZDA so postale energetsko neodvisne. To ima, to pri nas ne dojema, kaj to pomeni. Moram povedati, da se spomnimo nazaj, nafta na Bližnjem vzhodu je bila pogosto vzrok vojn na Bližnjem vzhodu. Čim so ZDA energetsko neodvisne, pomeni, da nimajo nobenega interesa, kakorkoli intervenirati tam vojaško, še več, postajajo neto izvoznik energentov. Ne. To so fenomenalni dosežki, ki jih seveda naši mediji ne omenjajo. Gospod Kolmanič, hvala za enkrat. Midva bova najin pogovor še nadaljevala. Po oglasih ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v temi dneva. Še vedno je moj gost, strokovnjak za ameriške zadeve, dolgoletni diplomat Vladimir Kolmanič, govoriva o impeachmentu predsednika Donalda Trumpa. Predsednica predstavniškega doma Pelosijeva je dejala, v Ameriki ni nihče nad zakonom, da je jasno, da je predsednik zlorabil pooblastila za osebno politično korist in oviral kongres. Zdaj, nekateri so prepričani, da je to pravzaprav žebelj v krsto Pelosije, recimo videla sva en zelo zanimiv naslov v New York Postu, ki je objavil o smrtnico Pelosijeve, češ, to je tvoj konec. Ja, to je danes objavila New York Post naslovnico, to je v posebni naslovnici, sliko Pelosijeve oblečeno v črno, ne, to je iz včerajšnjega zasedanja in seveda it's your funeral, mislim, da je napis, to je tvoj pogreb, ne, v tem smislu je podnapis. To je, mnogi se s tem strinjajo, ne, da je to dejansko strel koleno demokratom, cel ta postopek. Ne? Kot sem prej že rekel, večina populacije proti temu postopku, Trump je znan po tem, da spretno izkoristi se, prikazuje kot žrtev. In seveda sedaj Pelosijeva se je nekoliko ustrašila, da bi Trump izkoristil, to je naslednjo fazo tega postopka, ki bi se naj nadaljevala v senatu, sebi uprit popolnoma, ne? In zato je že najavila, da ni prepričana, kdaj bo dala postopek v nadaljevanje v senat. V senatu bi je bilo predvideno, da bi že januarja naj tem obravnavali, to je v senatu imajo republikanci večino 53-47, plus, da je tam potrebna za obsodbo dvotretinska večina, to je 67 glasov, kar je iluzorno, da bi lahko spravili skupaj. In zato seveda, če se bo razvilo debata tam z vsem pro et contra, tam bodo republikanci imeli seveda veliko več municije. In zdaj vprašanje, če bo Trump sam tam nastopil kot obtoženec. To je že večkrat nakazal to, da želi nastopiti. Je pa baje v ozadju nekoliko nesoglasja, z Mitch McConnellom, predsednikom senata, ki je za recimo nekak hitrejši postopek in rekel seveda, da ni šanse, da bi uspelo v senatu. In baje Trumpom, ki pa želi daljši postopek in čim več šova. Nekateri že napovedujejo, da se bo obeta največji resnični šov v zgodovini. Ja, in dobili smo občutek, ko smo spremljali dogajanje v predstavniškem domu, ne, da se je ta šov že začel. Recimo republikanka iz Arizone, Debbie Lesko, je dejala, da gre za najbolj nepošten politično pristranski proces, kar jih je kadarkoli doživel. Recimo Barry Laudermilk iz Georgia je dejal, da je Trump kot Jezus Kristus, da je obtožil demokrate, da so hujši od rimskega guvernerja Poncija Pilata. Kako ste vi to videli? No, seveda, to gre v neke v neko ekstremno retoriko in to se bo nadaljevalo vse do volitev, s tem moramo računati. Ne?
Kot že rečeno, jaz mislim, da in tako so tudi, tako je tudi mnenje večine opazovalcev oziroma analitikov, da bo škodilo demokratom v končni fazi. Naj povem, da tudi poskus ustavne usodbe Clintona, ki je bil pač potrjen na prvi stopnji, tako kot to je v predstavniškem domu, v senatu pa preprečen, je povzročil, da so potem simpatije šle k demokratom, ker so ga sprožili republikanci. Mimo grede, takratni predsednik predstavniškega doma Newt Gingrich je napisal dobro analizo, ker je primer, on je pa vodil, Gingrich je bil predsednik in je vodil postopek proti Clintonu, je napisal eno dobro analizo, točno primerjavo med recimo postopkom proti Clintonu in postopkom proti Trumpu. Gospod Kolmanič, ne republikanec iz Georgia, Doug Collins je dejal, da ga pač demokrati ne morejo premagati brez ustavne obtožbe. Tri leta in pol so se nekako pripravljali, da ga poskušajo odstaviti, ampak pravi Collins, Američani so dovolj pametni, da predvidijo, kaj se dogaja. Kako torej bo odreagiral ameriški narod po vaše? Jaz se tudi nagibam k temu mnenju. To je za napovedi rezultata volitev prezgodaj, to je treba vedeti. Ne? To so drugo leto novembra in to je še vedno ogromno obdobje. Poteka še cel kup postopkov, recimo demokrati še imajo javne debate, do izbora kandidata in tako naprej je še, bo še preteklo veliko časa, tako da je težko napredati. Vendar, seveda so dejstva na strani Trumpa. Kot rečeno, Američani so v mnogih ozirih praktični ljudje, pragmatični ljudje. Njihovo priljubljeno, eno od priljubljenih pregovorov je, recimo, mnogi so povezani s številkami in denarjem. Ne? Show me the money, pokaži mi denar, put your money where your mouth is. Ne? Naredi to, kar govoriš, recimo. Ne? Ali pa numbers speak louder than words. Ne? Hočem povedati, kaj hočem povedati? Trumpovi dosežki, gospodarski dosežki, recimo, njegova davčna reforma, ki je bila prva od leta 83 in je sprejela njegova administracija takoj na začetku, je povzročila razmah ameriške industrije, kreiranje novih delovnih mest, ogromno novih investicij in kar je zelo pomembno, vsaka družina je čuti to v žepu s prihrankom med 3 do 5 tisoč dolarjev letno, zaradi davčne šaj, ki je ta uvedel. Skratka, jaz mislim, da bojo Američani se obračali predvsem po tem. Drugič, Trump je, kot sem že prejekel, velik showman in on, če bo v senatu nastopal, seveda bo to skoraj sigurno obrnil v sebi v prid. Tretji faktor je, vsi do zdaj predstavljeni demokratski kandidati so šipki. Povemo, Bidena bo še bremenila ta zadeva, ki se je pravzaprav začela, vemo, zaradi Bidenovega sina Hunterja, ne, ki je bil imenovan, ko je bil Biden podpredsednik ZDA, je bil imenovan v upravni odbor firme Burisma, energetske firme, ne da bi imel kakšnekoli reference in izkušnje za to, je bil zelo dobro za to plačan. Torej, tu se je zgodba začela, ker jaz mislim se, da Trumpu ne bilo tega treba početi, da je on raziskoval pa hotel uporabiti zveze, da bi Bidena še dodatno obremenili, to bi lahko pozneje naredil v Savi predvoljni kampanji, bi pač povedal. Ne? Tako da mogoče se je tu zaletel, samo jaz nisem tist, ki bi lahko njega tako kompetentno ocenjal, mislim, da ga težko kdorkoli ocenjuje njegovo dejanje. Jaz tudi nisem recimo njegov a priori zagovornik, temveč skušam pojasnjevati zadeve v ZDA, glede na to, da jih pač nekoliko poznam, sem se 7 let direktno ukvarjal z ZDA ne? In preživel 4,5 leta v veleposlaništvu. Hočem povedati, Trump je nepredvidljiv, to je res, vendar, če zamemo vse elemente, se stavimo, gre ta zgodba njemu v prid. Zdaj, če nekako izločiva to politično dejanje demokratov, kje so tiste šibke točke, ki jih je morda vredno spostaviti, recimo neke obljube Donalda Trumpa, neke ukrepi, ki niso bili najbolje sprejeti, ki se niso skazali za dobre, je možno izpostaviti kakšnega? Glejte, on je dajal seveda velike napovedi in obljube. Ne? To je seveda ni mogoče uresničiti v enem mandatu vseh obljub, niti vseh glavnih obljub. To je, kot sem rekel, davčna reforma, to je ena od ključnih zadev, ki jo je on uvedel. In posledično, kot sem prej našteval, revitalizacija ameriške industrije, nova delovna mesta. Pazite, najnižja stopnja brezposelnosti je bila dosežena v vseh kategorijah populacije. Ne? In najvišja stopnja zaposlenosti. Ampak recimo ima Donald Trump kakšno črno piko? Ima črno piko, recimo bombastično je napodoval tisti tako imenovan zid na meji z Mehiko, ne? Ker niti ni zid, recimo tisto mu je pač nekoliko spodletelo, ni realiziral tistega.
Ima pa sigurno več dosežkov, kot vsako njegovo napako so skušali prepotencirati. Seveda, tudi naši mediji iščejo predvsem napake. Zdaj, jaz ne vem, njegova retorika je sporna od začetka, o tem ni dvega dvoma. Torej, jaz sem zelo bil srečen, ko je on enemu od novinarjev povedal, gledajte, jaz sem predsednik ZDA, vi pa niste. Tu bi moral nehati in imeti nek nivo razliko. Ne, on ima rad to polemiko, to ostro retoriko, to je njegova, zveda, njegova, kako bi rekel, njegov karakter, ne, in z tega ne more. Meni vsem tudi ni všeč vse, kar reče, je pa so pa mnoge stvari resnične in zabavne. Torej, vsaki njegov izjak, vsaki njegovem tweetu je zrnce resnice. Je pa res, da on pretira, naredi to bombastično, zato da pritegne čim več poslušalcev oziroma gledalcev. Trenutno ima 73 milijonov sledilcev na Twitteru. Ja, ko ste sami dejali politični showman. Gospod Kolmanič, ker se bližava koncu najnega pogovora, ne, če se spomniva, kako je bilo vse skupaj pred 4 leti, se je Hillary Clinton že zelo zgodaj, že leto dni pred volitvami kazala kot, pustiva zdaj ob strani Bernie Sanders, pa vendarle kazala kot najbolj resna protikandidatka Donaldu Trumpu, za katerega se je takrat že vedelo, da bo republikanski kandidat. Zdaj pa, ko se sami dejali, demokrati nekako še vedno tajo v temi, kdo je lahko najmočnejši protikandidat iz vrst demokratov Donaldu Trumpu po vaše? Ja, imate prav. Ne? Clintonov je bila zvezda in je bila predeterminirana, da bo pač predsednica takrat. Ne? In nastopala je tudi zelo samozavestno, imela vso podporo establishmenta demokratske stranke in nišče skoraj, da ni dvome. Na drugi strani, to vredno moram povedati, to jaz sem spremljal to v Ameriki v živo, ne, kot namest od prvega dne, od junija 2015, ko je Clintonov začela kampanjo, sem napisal depešo, ko je začel kampanjo, Trump sem napisal s čim, in ko je napisal Jeb Bush. Jeb Bush je bil takrat na republikanske strani močen protikandidat Clintonov mišljen, vendar ga je Trump rekel, neutraliziral. Torej, Trump je imel 16 zelo močnih protikandidatov iz republikanske stranke, mnogi teh so Trumpu odžitali, da on to sploh ni republikanec. Ampak kdo bo zdaj njegov protikandidat? Torej, njegov protikandidat še vedno trenutno kaže najbolj Bidenov. Glejte, pred kratkim je odstopila zelo, zelo agresivna, na momente zelo prepričljiva, nekdanja javna tožilka Zvezne države Kalifornija Kamala Harris, zelo proti Trumpovsko smerjena, je pred kakšen tedno odstopila od kampanje, zmanjkalo denarja, nima podpore in tako naprej. Na novo je prišel Bloomberg, multimiliarder in tako naprej, nekdanji republikanski, dvakrat republikanski župan New Yorka, enkrat neodvisni. Se je pojavil na novo. Še vendarle, zdaj tudi iz najnovejše izkave kaže to, kot sem rekel, na prvem mestu je spet Biden, mogoče trenutno ni bil. Drugi je Bernie Sanders, potem je Warnova, ne? In četrti je Buttigieg. Mlad, ne? Z najmanj izkušnjami, župan majhnega mesta in vidjeni South Bend, recimo, ne? Ki je bil nekaj trenutek zvezda, vendar mislim, da v končni instanci se bodo prvi trije dejansko pomerili. Vendar postopek je še dolg, tu bo še veliko soočen, predčasno glasovanje, recimo v Iowa in tako naprej, New Hampshire in tako naprej, ker bodo potem na podlagi tega določili končne kandidata. Biden ima seveda prednost, da je po eni strani, da je celo življenje v politiki, ne, 44 let, če se ne motim, v kongresu in 8 let je bil predsednik, podpredsednik ZDA. To je zelo izkušen. Njegova pomanjkljivost je seveda ravno to. Trump je začel svojo kampanjo z eno od krilatic, oziroma sloganom, da bo izsušil washingtonsko močvirje. In točno to mu lahko očita. Ti nisi v življenju počel nič drugega, kot da si bil na ramenih davkoplačevalcev celo življenje v kongresu. Jaz sem postal milijarder in tako naprej, gradil mesta in vse to. Ti pa tega nisi. To mu bo gotovo očita. Drugič je starost. Ne? Zdaj je star 77 let. Praktično je Biden in seveda 4 leta starejši od Trumpa. Ponekod se mu pozna, mnogi so mu učitali. Ja, pa niti Sanders ni najmlajši. Sanders je še starejši eno leto, ne, 78. Tako da Trump je za njih, recimo, no, tale Warrenova je 70 let stara, ne, Trump je 73. Skratka, tu je Trump dokaj živahen in bistveno mlajši v primerjavi z prvima dvema. Torej, jaz bi rekel, Biden ali Warrenova, recimo, v moji nekako oceni bi lahko bila na koncu glavna protikandidata. Nesporno dejstvo pa je, da so demokrati še v veliki zagati. Gospod Kolmanič, najlepša hvala za obisko v našem studiju. Ja, hvala vam in vse dobro vašim gledalcem za božične praznike in v novem letu. Hvala lepa. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Vidimo in slišimo se ponovno prihodnji teden. Lep preostanek večera. Glejte Novo24 TV še naprej. Lahko noč.